In za več pojasnil smo seveda v studijo povabili gospoda Pečiroviča z Mednarodnega inštituta za bližnje vzhodne in balkanske študije. Pozdravljeni. Lep pozdrav. Hvala lepa, ker ste prišli. Kar težko je verjeti, ne? Ampak kako daleč od resnice pa je to, da bi bila vlada sama sposobna organizirati takšne napade? Prvo, ko govorimo o Zahodnem Balkanu, pa tudi o sami Makedoniji, lahko govorimo o krhkem miru in v bistvu kratkotrajni stabilnosti. Dejansko nimamo popolnoma stabilne države, imamo veliko akterjev na sceni in lahko je marsikdo v bistvu sproži val nasilja. Ne obstaja oseba, ne v Makedoniji, ne v kakšni drugi državi Zahodnega Balkana, ki dejansko kontrolira vse procese oziroma večino procesov v državi. In tu je mnogo interesov in zagotovo se najde tisti, ki lahko destabilizirajo državo zaradi različnih interesov, ampak predvsem tu gre za pojavo politizacija kriminala in kriminalizacija politike. Politike in kriminalci imajo tako močne povezave, zelo močne povezave, tako da dejansko drug drugemu delajo različne usluge. Tudi ta dogodek v samem Kumanovu, tudi v tem kontekstu je potrebno razumeti med drugimi. V tem primeru naj bi šlo za več skupin napadalcev, ne, odgovornost pa je zaenkrat prevzela le albanska osvobodilna narodna vojska, zaradi, kot so rekli, nespoštovanja orhidskega mirovnega sporazuma, zato ker so makedonske sile že več dni izvajale teror nad njimi. Kakšen teror nad ljudmi tukaj mislijo? Tukaj je nelogičnosti, ker gre za kosovske državljanje, vsaj tiste, ki so pokazali, dejansko, da se oni prizadevajo, da uredijo razmere za makedonske Albance. Tu se tudi govori o projektu Velike Albanije, ampak mi se moramo zavedati, da Republika Albanija je članica Zveze NATO in naloga Zveze NATO je, da varuje meje oziroma ozemeljsko celovitost vsake države, tudi same Albanije. Velika Albanija ni možno brez same Republike Albanije. Albanija nikoli v svoji politični zgodovini ni imela uradno veliko državnih projektov. In nič se ne more zgoditi brez volje velikih sil. Za takšne megalomanske projekte, dejansko brez podpore velikih sil, ni možno se nič pomembnega dogoditi in v tem kontekstu trebamo razumeti tudi ta dogajanja. Seveda obstajajo posamezniki, ki v svojih glavah imajo projekt Velika Albanija, kakšne druge velikodržavne projekte, ali v delu civilne družbe, ampak to ni uradno stališče albanske države, pa tudi, kot sem rekel, Albanija je članica Zveze NATO, to na nek način posredno pomeni, da bi Zveza NATO ustvarjala Veliko Albanijo. To je apsolutno nesmisel. Sploh zato, ker odnosi med Albanci in Makedonci načeloma še nikoli niso bili tako dobri, kot so zdaj. So dobri, ampak samo zaradi enega oziroma dva človeka. To je Nikola Gruevski, predsednik vlade Republike Makedonije, Sašo Mijalkov, njegov bratranec, šef makedonske tajne službe. Oni su dejansko krivi, če lahko rečem pod narekovaji, da su združili Albance i Makedonce, dejansko da jim zrušijo. In 17. maja bodo veliki protesti, ki organizira opozicija, ki bodo trajali do paca režima Nikole Gruevskega. In pod ti paci režima vemo, kako izgledajo. Čisto na kratko mi povejte, prosim, kaj lahko Evropska unija naredi za to, da se to še ne bi bolj razraslo? Pomembno je, da Evropska ljudska stranka, kateri je član VMRO, DPMN je Nikola Gruevski, v bistvu odkaže podporo, ker veš čas, 9 let, podpira brezpogojno režim Gruevskega, ki dejansko mora pasti, mora se formirati, oblikovati ekspertna vlada in potem se organizirati pregledne in poštene volitve, kar to ni bilo zdaj, ker vsako drugo leto je Gruevski organizirao predčasne volitve, kar kaže, da razmeri v državi nisu povsem normalne. In Evropska unija mora temeljito redefinirati svojo politiko do Zahodnega Balkana, tudi do same Makedonije, ker nima komisara za širitev, nima tudi drugih institucij, ki bi se pospešeno ukvarjale članstvo nove države Evropske unije, ker se na nek način države same čutijo osamljene in često se dogaja, kot je tudi, to je tudi posledica zanemarjenosti same regije. Ne samo strani Združene Evropske unije, tudi strani ZDA in potem imamo še več, stalno večji vpliv in Rusije in Turčije. In če kdaj potem zdaj bolj kot kadarkoli Makedonija potrebuje odziv Evropske skupnosti. Hvala lepa za danes. Hvala tudi.